Četrta Mojzesova knjiga, četrto poglavje. In Gospod je govoril Mojzesu in Aronu rekoč: Poizvedite število Kahatovih sinov med Levijevimi sinovi po njihovih rodovinah, po hišah njihovih očetov, od 30-letnih do 50-letnih, vsakega, ki gre k vojski, da bi opravljal delo pri vzhodnem šotoru. To je služba Kahatovih sinov v vzhodnem šotoru pri najsvetejšem. Kadar se vzdigne tabor, naj stopi Aron in njegovi sinovi v svetišče, ter snamejo ločilno zagrinjalo, ter vanje zavijejo skrinjo pričevanja in jo še ogrnejo z odejo iz jazbečevih kož, vrh nje pa razprostro prt, ves iz višnjeve tkanine, in naj ob njo taknejo njena drogova. In čez mizo kruhov obličja naj razprostro višnjo prt, ter denejo nanjo sklede, torila, kanglice in vrčke za pitno daritev, in neprenikljiv kruh naj ostane na njej. In čez to vse naj razgrnejo karmezinast prt ter ga pokrijejo z odejo iz jazbečevih kož in njena drogova naj vtaknejo vanjo. In vzamejo naj višnjev prt ter zagrnejo svečnik za razsvetljavo in njegove svetilke in utrinjala in lončke za utrinke in vse posode za olje, s katerimi se mu služi. In naj ga denejo in vse njegove posode v odejo iz jazbečevih kož ter ga postavijo na nosila. In čez zlati oltar naj razprostro višnjev prt in ga zavijajo v odejo iz jazbečevih kož ter vanj taknejo njegova droga. Nato naj vzamejo vse službene priprave, s katerimi opravljajo službo v svetišču, in naj jih denejo v višnjev prt ter jih zavijajo v odejo iz jazbečevih kož in jih polože na nosila. Potem naj oltar očistijo pepela, ter razprostro čezen zagorelo rdeč prt in denejo nanj vse njegove priprave, s katerimi se opravlja služba ob njem: ponve za žerjavico, vilice, lopate, čaše, vse oltarjeve posode. In naj razgrnejo čezen odejo iz jazbečevih kož, ter vanj taknejo njegova droga. Ko pa to dovrši Aron in njegovi sinovi, ter zavijejo svetišče in vse priprave svetišča, ko bo skoraj začel potovati tabor, naj pristopijo Kahatovi sinovi, da poneso svetišče, ali naj se ga ne dotaknejo, da ne umro. To je, kar bodo nosili Kahatovi sinovi od vzhodnega šotora. Eleazar pa, sin duhovnika Arona, imej nadzorstvo nad oljem za svetilo in blagodišečim kadilom in neprestano jedilno daritvijo in mazilnim oljem, nadzorstvo nad vsem prebivališčem in vsem, kar je v njem, nad svetiščem in njegovimi pripravami. In Gospod je govoril Mojzesu in Aronu rekoč: Pazite, da se ne iztrebi pokolenje Kahatovih rodovin izmed Levitov, ampak to jim storite, da žive in ne umrjejo, kadar pristopajo k najsvetejšemu. Aron in njegovi sinovi naj gredo v svetišče ter odkažejo vsakemu, kar bo delal in kar bo nosil. Oni sami pa naj ne hodijo noter gledat svetih reči, niti za trenutek, da ne umrjejo. In Gospod je govoril Mojzesu rekoč: Poizvedi število tudi Gersonovih sinov po hišah njihovih očetov, po njihovih rodovinah, od 30-letnih do 50-letnih jih seštej, vsakega, ki gre po vojaško služit, da opravlja delo pri vzhodnem šotoru. To je služba Gersonovih rodovin, ko strežejo in nosijo bremena. Nosijo naj preproge prebivališča in vzhodni šotor, namreč njegovo odejo in odejo iz jazbečevih kož, ki je vrh nje, in zaveso ob vhodu v vzhodni šotor. In zastore okoli dvorišča in zaveso pri vratih na dvorišču, ki obdaja šotor in oltar, krog in krog, in njihove vrvi in vse priprave za njihovo službo. In karkoli je treba delati pri tem, naj opravijo. Po ukazu Arona in njegovih sinov naj se opravlja vsa služba Gersonovih sinov v vsem, kar bodo nosili in kar bodo delali, in poverite jim v stražo, kar jim je nositi. To je služba rodovin Gersonovcev pri vzhodnem šotoru. In njihova straža bodi pod nadzorstvom Itamarja, sina duhovnika Arona. Merarijeve sinove pa seštej po njihovih rodovinah, po hišah njihovih očetov. Od 30-letnih do 50-letnih jih seštej vsakega, ki gre k vojski, da bi opravljal delo pri vzhodnem šotoru. In to jim je poverjeno, da stražijo in nosijo v vsej svoji službi pri vzhodnem šotoru, deske od prebivališča in njihove zapahe in stebre in podstave
in stebre, ki so okoli dvorišča in njihove podstavke in kolčke in vrvi z vsem njihovim orodjem in z vsem, kar je treba streči pri njih. In po imenu jim odštejte orodje, ki naj ga stražijo in nosijo. To je služba rodovin Merarjevih sinov, kolikor so dolžni služiti pri vzhodnem šotoru, pod nadzorstvom Itamarja, sina duhovnika Arona. In Mojzes in Aron in prvaki občine so sešteli Kahatove sinove po njihovih rodovinah in po njihovih očetovskih hišah. Od 30-letnih do 50-letnih vsakega, ki gre k vojski, za delo pri vzhodnem šotoru in seštetih je bilo po njihovih rodovinah 2750. Ti so, ki so bili šteti iz Kahatovih rodovin, vsi, ki so služili pri vzhodnem šotoru, katere sta se štela Mojzes in Aron, kakor je bil zapovedal Gospod po Mojzesu. In preštetih iz Gersonovih sinov po njihovih rodovinah in po hišah njihovih očetov, od 30-letnih do 50-letnih, vsi, ki so šli k vojski za delo pri vzhodnem šotoru, tistih, katere so se šteli po njihovih rodovinah, po hišah njihovih očetov, je bilo 2630. Ti so bili šteti iz rodovin Gersonovcev, vsi, ki so služili pri vzhodnem šotoru, katere sta se štela Mojzes in Aron, kakor je bil zapovedal Gospod. In seštetih iz rodovin Merarjevih sinov, po njihovih rodovinah, po hišah njihovih očetov, od 30-letnih do 50-letnih, vsak, ki je šel k vojski, za delo pri vzhodnem šotoru, tistih, katere so se šteli po njihovih rodovinah, je bilo 3200. Ti so bili sešteti iz Merarjevih rodovin, katere sta se štela Mojzes in Aron, kakor je bil zapovedal Gospod po Mojzesu. Vseh seštetih iz Levitov, katere so se šteli Mojzes in Aron in Izraelovi prvaki, po njihovih rodovinah in po hišah njihovih očetov, od 30-letnih do 50-letnih, vsi, ki so prišli opravljati delo službe, in nosit bremena pri vzhodnem šotoru, tistih, katere so se šteli, je bilo 8580. Po Gospodovem ukazu jih je postavil Mojzes, vsakega k njegovi službi in k njegovemu bremenu, in vsak je bil postavljen, kakor je bil Gospod zapovedal Mojzesu.